Glede na to, da sem bil prisilno upokojen, po tej funkciji imam vsak dan dopust, ker pa ugotavljam, da delam dvakrat več, kot sem pa prej delal. Pa vi, gospod Rice, koliko dopusta boste morali koristiti? Ne, jaz kot lastnik podjetja pravzaprav imam 7 dni dopusta na leto in to je to, tako da balansiramo med delom in volilno kampanjo. Gospod Arsenovič? Delam 2,5-kratni delavnik, tako da dopusta imam neizkoriščenega v 4 letih vredno enih 100 dni, pa verjetno tudi ostalo tako do konca mandata. Pa vi, gospod Flis? Zdaj, med pandemijo sploh nisem imel, kasneje tudi ne. Zdaj pa običajno imam takšen delavnik, da delam cel dan, potem potrebujem nekaj časa odmora. Tako da povsem podobno kot tisti, ki so v zadnjih 3-4 letih morali delati kar precej od jutra do večera. Trenutno moram reči, da še nisem koristil nobenega dneva dopusta. Kaj pa računate do konca? Koliko? Ker je nasplošno precej aktivnosti tudi v službi in si ga trenutno ne morem privoščiti. Bom pa seveda videl, kako bodo sledili dogodki proti koncu kampanje in zagotovo si bo treba že zaradi logistike, ki se treba peljati večkrat tudi v Ljubljano in posamezne dogodke, kjer logistično zadeve ne grejo skupaj s tem, da še upravljaš dejansko v istem času službo. Tako da, ja, bom zagotovo načrtujem nekaj dopusta, ne znam pa še trenutno povedati koliko. Gospod Matjašič, pa vi? Jaz sem mislim samostojni podjetnik, vodim kavarno, vemo, gostinska je težava s kadrom, tako da v bistvu zahvala grem v moji majhni ekipi, no, ampak srčni je Smina, Gregor, Katja, ki zdaj z malo manj mene furajo vse skupaj, no, cel lokal, ampak še vedno, danes recimo sem zjutraj ob 6 šel po robo, bil že v lokalu, evo zdaj sem tukaj, tako da probam. Na srečo sem malo hiperaktiven, malo dosti energije, malo spanja radim, tako da gre vse skozi. Najlepša. Dopusta pa jaz nimam kot SP, no nimam dopusta, tako da. Hvala lepa, gospod Klun, pa vi? Praktično, bom odgovoril statistiko, ne. Praktično začetka kampanje v pisarni me ni bilo. Projekte, ki sem jih delal, je bilo žal treba prekiniti in dokler kampanja traja, praktično si ne predstavljam, da bi lahko počel 2 stvari naenkrat. Torej, sedaj ste v času dopusta? Ta trenutek sem v času kampanje. Hvala lepa, gospod Jurišič, pa vi? Ja, jaz se nekako obveznosti prilagajam, se števam, odštevam, dan napihujem na 25-26 ur včasih, ampak tudi tak aktiven mesec, kot je tale, ti da nek zagon, še posebej, ko vidiš, da delaš prav, še posebej, ko vidiš, da se ti ljudje, ki so rekli, da v življenju, da bodo šli v politiko, priključijo na listi. Tako po urcah jaz mislim, da bo nekaj ni šlo. No, jaz sem pa malce religičen v gospodarstvu, na te ne morem izkoristiti dopusta. Gledajte, če ne morete izkoristiti dopusta, ne? Če ne moreš v 8 urah opraviti to, kar ti je naloženo, ne, potem je še potrebna pa dodatna pomoč, ali pa očitno nisi sposoben v 8 urah opraviti vsega, kar ti je naloženo. Jaz sem od prvega dne na dopustu, zato ker sem zaposlena v javnem zavodu in te stvari pač ne gredo skupaj. In sem se odločila, da ves dopust, ki mi je ostal za to leto, pač porabim za kampanjo.